Y ya sé que su srana, ¿eh? Se va a comer. Lánceme a la rada. No, današnji dan bo res nekaj posebnega, najprej zaradi tega, ker je ful lepo vreme, super je zunaj. Tik pred Božičem smo, pa še obisk dobimo, oziroma gremo skupaj z našo nončko narediti eno dobro delo. Katja in Sofija se ravno oblačita, ker gremo ven, ker gremo na en kratek izlet, hkrati pa pogledati kuške v zavetišče in iskati kuška od naše nončke. V Zonzani zavetišču, v Dramljah pri Celju, namreč naša nončka vzela enega kuška, zdaj gremo pa mi to celo proceduro speljati čez, da vidimo, koliko to zgleda, tako da se vidimo tam. Pa pošelj mu ljubčka, daj Sofija. Pošelj kuži tu ljubčka. Ma sem da smrdi to, pa ne da ne. Evo, dan smo šli po psa od naše nončke, v zavetišču. Nončka, kako bo ime? Zana. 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 Suzana. Ne, smo Zana. Šli smo narediti eno dobro delo pred novim letom, pred Božičem. Lepo darelo novoletno sem se kupila. Ja, za naslednjih 15 let. Ne, lihko verjetno ne bo. Ali bo ona prej, ali pa jaz. Ejaj. Ne, hej, zdaj se služi. Nema lepo hopčeka. Nema lepo hopčeka. Tu naproti špita se malo tako odrežem, pa bo zvrtice. Je to zunje, je terjerček, mičkan. A se mičkan terjerček. Lepa je. Kje je Zana? Sofija, kje je Zana? Kje je Zana? Ne znam, pokličijo Zana. Pokličijo Zana. Zana, pokličijo. Ej, Sofija, kako dela kuža? Hov, hov? Ej, tvoj kuža, ali od nončke? Je, ne? Zana! Zana! Boš slišala na te, ali? Je pojedla. Je pojedla pomarančko. Mandarino. Pa tačeni, bo sej ni važno. Uj! In nončka te Zana, ki je oboga. Neč, ti se vidi, Zana. Kaj boš najprej naučila? Že bo se odzvala na Zana. Zana! Sedi, tačka, leži, tako ka mi, tako ka sta se učila. Zana, na. Na, Zana. Zana, odpoka duš. Če bo priče Zora, ali bo se bo odzvala. Zana. Zora. Zora. Na to se pa odzoveš. Naša nončka ima zdaj problem, kako klicati psa. Kaj bo zdaj, Zora ali Zana? Še se nisem odločila. Zakaj ne? Ker ljubijam, bomo videli. In kaj boš zdaj spančkala? Kaj boš spančkala? Kaj boš spančkala? Hehehehe.